za očete, za mame, za sestre in za brate. Za Šank debate, Slon in sadež, na Radiu Center. Jo, ne morem verjeti. Kaj to? Pa to ti od Facebooka, no kaj je? A ja, Zuckerberg. Ja, si ga videl, zdaj se je on poročil. Ja in? Ja pa kjera se te z njim poroči, kaj si ti njega videl, neki šmrkavec, mali, mozolasti, kravžlasti, bedne. Ja, mislim, kaj če zdaj? Pa če jaz boljše zgledam od njega, no? Mislim, to ne vem, če je res, no? A zaoš rekel, da on boljše zgleda od mene? Ja, bom. Pa kak boljš? Ja, 20 milijard boljš.